Svojo zgodbo sta predstavila v knjižnici Mirana Jarca. Everesta sicer osvojila pred 30 leti, gorništvo pa se je do danes močno spremenilo. Takrat pač na Everest prijet je bil še alpinistični vzpon, bi lahko rekla. Danes so v glavnem vzponi že komercialni, kar pomeni, da so pač opremljeni z fiksnimi vrmi in s kisikom in tako naprej. Se pa kasneje, ko smo odhajali še na druge 8000-čake, so se spreminjali načini pristopa. Ob tem je Andrej Štremfelj predstavil svojo novo avtobiografijo Kristale sreče. Knjigo je sklenil z nesrečo dobrega prijatelja Nejca Zaplotnika leta 1983 na Manasluju, ki je močno vplivala nanj. Zdaj sem jaz, da imam nekaj zapovedati, pa sem se odločil, da knjigo napišem. Išla je ob 50-letnici mojega aktivnega ukvarjanja s plezanjem in pa ob 30. obletnici prejema prvega zlatega cepina za vrhunski dosežek. Zakonca se odlično znajdeta tudi v vlogi gorskih vodnikov, sicer pa je danes veliko stvari precej drugačnih kot nekoč. Turna smučarija se je strašansko razširila. Se spomnim, da včasih smo šli pač v gore, tudi na Viševnik in smo bili sami. Medtem ko danes je skoraj da smučišče. Spremenila se je tudi oprema, vse je lažje, tudi materiali, ki jih uporabljamo, so drugačni, ampak vseeno, gore so ostale enako visoke. Ljudje v gorah še vedno delajo nekatere predvidljive, a popravljive napake. Mogoče najbolj pogosta neprimerna oprema, no. Pa mogoče malo neprilagojen cilj svojim sposobnostim. To so v bistvu dva najbolj pogosta vzroka. Je pa seveda, se mi zdi, gorništvo skozi bolj popularno, skozi več ljudi hod v gore in temu primerno je tudi skozi več nesreč. Če bi lahko znova napisala svojo življenjsko zgodbo, bo ta še vedno povezana z gorami, ker se življenja brez njih ne znata in nočeta predstavljati.